Prisrčno pozdravljeni in dober večer vsem, ker je danes prvi večer naših šmarnic, malce zamujamo, ker trudim se, da bi bilo vse tako, kot je takrat, ko so čisto prave šmarnice in takrat je vedno nekaj minut zamude. Hecam se. Zdaj, ko jaz pogledam tu okoli sebe, je sicer ta prezbiteri prazen, ampak jaz vem, da ste vi tu in sem vesel, da smo tukaj zbrani pri tem šmarničnem oltarju. Čisto vse je tako, kot je sicer, ko so šmarnice. Zato, ker vem, da ste nocoj tudi nekateri z nami, ki še niste bili pri šmarnicah, ki še sploh niste bili mogoče v naši cerkvi, se mi zdi pomembno, da povem nekaj pojasnil za začetek, zato da boste lažje srcem zraven, pa zato da vas kakšna stvar ne bi raztresala. Šmarnicami se mi v naši župniji ukvarjamo že zelo dolgo, to je en tak, bi rekli, duhovni projekt, duhovno gibanje, več kot 10 let. V tistem času, ko so šmarnice nekako izgubljale tisti svoj polet in ogen in so marsikateri župni pojamrali, da nič več skoraj, da ni ostalo od njih, smo si mi prav načrtno rekli, da bi jim vdihnili enega novega duha, da bi jih posodobili in da bi jih naredili take za današnji čas. In smo se lotili in potem vsako leto malo nadgradnje. Tako da zdaj so naše šmarnice že tako priljubljene, da imamo jesenske in majske šmarnice, recimo tudi v letošnjem šolskem letu smo imeli že 2 tedna jesenskih šmarnic v oktobru. Zdaj načrtno smo jih oblikovali tako in tudi nocoj in v prihodnih dneh, ko bodo te družinske šmarnice, so načrtno oblikovane tako, da jih lahko spremljajo, pa srcem spremljajo tudi naši mlajši šmarničarji. Uvodi in nekatere druge misli, pa ne nazadnje Božja beseda, je pa taka, da nagovarja odrasle, tako da smo vsi dobrodošli in da je za vse tako. To vam razlagam tudi zato, ker se vam bo mogoče kakšna stvar zdela, mogoče malce otročja ali pa otroška. Ne pustite se te izkušnjavi, če se vam bo porodila, takrat v tistem trenutku pa izročajte naše mlade otroke Gospodu, pa ne pozabimo, ne, se Jezus je rekel, kdor ne postane kakor otrok, ne pride v Božje kraljestvo. In tudi recimo sveta mala Terezija je imela tako duhovnost ne biti kakor otrok pred Bogom. In tudi k temu želijo pomagati šmarnice. Tako da bodo... Micka mi sporoče, da ni zvoka. Micka mi sporoče, da ni zvoka. Na YouTube-u? Torej, še malo s tehniko se ukvarjamo. Dobili smo s terena obvestilo, da nekje ni zvoka, ampak zgleda, da samo v ravnah pri zdolah. Ja, takole. Hotel sem povedati, če samo to, da na zaslonu boste videli vsa besedila, tako pesmi, kot evharističnih molitev in vsega ostalega, tako da čim bolj srcem bodite zraven in sodelujte. Veste, ko so tu šmarnice v prezbiterju in mi zapojemo, tu sem, da te hvalim, je včasih tako občutek, da se bo kar malo streha dvigla na cerkvi. Zdaj, ko smo pa vsak doma, pa naj se tako vse malo dvigujejo, tudi stropovi ali pa strehe na naših hišah. Takole, ker med svetomašo ne bomo posebej omenjali, ne pozabimo, da je danes tudi god svetega Florijana, tako da že na začetku čestitka vsem gasilcem in gasilkam, pa prebral bom samo še mašni namen. In sicer za Osrajne Petanove, za Jožico Bizjak in Alenko Ljuk obhajamo nocojšnjo svetomašno daritev. Tako, zdaj pa mislim, da je vse pripravljeno, tako da lahko vzamemo kitaro, vi boste zagledali besedilo in šmarnice se bodo pričele. Prisrčno dobrodošli in srcem vodite, bodimo tu pri našem šmarničnem oltarju. Shed a tear.
Mila Marija je tedaj. Ko so vsi ljudi čakali na odrešenika, skrivnost njave prihajal je vse bliže. Čas se je dopolnil, da on je spregovoril. Dal ti moč ljubezni, katere ne premaga svet. Doma doma prla, si svojemu Bogu, ti bo vstala mati, novemu človeku. Beseda, da boš ostala njemu zvesta. Svet te je poprosil, da varuj vsakega človeka. Za ljudi spoznali, jak te je Boga. Za ljudi slavili, brata Jezusa. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost in mir od mrtvih vstalega odrešenika, Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta, občestvo Svetega Duha in priprošnja naše nebeške Matere Marije, Majniške Kraljice, naj bo z vami vsemi. Naš Bog je zelo usmiljen. To pomeni, da nas ima rad, da je z nami prizanesljiv, da nam želi dobro, da nam odpusti, ko nam spodleti. Blizu je vsakemu človeku. Vidi naše stiske, sliši naše prošnje, ve za naše strahove. Ljubi nas, varuje nas in nas rešuje. V veselju in stiskah vedno in povsod je z nami. Če smo se z grehom oddaljili od njega, prosimo odpuščanja. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, v besedah in v dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Gospod naš Bog, Sveto Devico Marijo si obdaril z milostmi Svetega Duha, ko je molila za apostoli. Na njeno priprošnjo tudi nas napolni Svetim Duhom, da bomo enodušno vztrali v molitvi ter prinašali bratom in sestram veselo vest odrešenja. To prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu,
ki s teboj v občestvo Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Tiste dni so apostoli in bratje, ki so bili v Judeji, slišali, da so tudi pogani sprejeli Božjo besedo. Ko je Peter prišel v Jeruzalem, so se z njim prepirali tisti, ki so bili iz obreze. Govorili so, šel si k neobrezanim in jedel si z njimi. Peter pa jim je začel po vrsti razlagati. Molil sem v mestu Jafi in videl v zamaknjenju prikazen, kako je prihajala nekakšna posoda, kakor velik prt, ki se je na štirih vogalih spuščal z neba in prišel do mene. Pogledal sem vanjo in jo opazoval. In videl sem četveronoge živali zemlje, zveri in laznino in ptice neba. Slišal sem tudi glas, ki mi je govoril, vstani, Peter, zakolji in jej. Rekel pa sem, nikar, Gospod, zakaj, kar je omadeževano in nečisto, mi še nikoli ni prišlo v usta. Oglasil pa se je v drugo z neba glas, kar je Bog očistil, tega ti ne imej za omadeževano. To je Božja beseda. Bogu hvala. Si čisto mi srce, dal odprte mi roke, dal si čustva mi, dal si mi razum. Dal svobodo, dal lahko, samo s tvojim dočasem, zasadil vame vero in pogum. Zato bom vedno hodil za teboj, zato bom vedno hodil za teboj. Evangelij bom živel, aleluja, ti bom pel, in vedno hodil za teboj. Ko po tvoji poti grem, sem vesel, saj dobro vem, da na koncu te poti me čakaš ti. In ko čas me bom vzel, vem, da k tebi bom prišel, in alelujo z angeli bom pel. Alelujo, alelujo, alelujo. Evangelij bom živel, alelujo, ti bom pel. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Janezu, slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus govoril, jaz sem dobri pastir. Dobri pastir da svoje življenje za ovce. Najemnik in tisti, ki ni pastir in ovce niso njegove, ko vidi, da prihaja volk, ovce popusti ter zbeži in volk jih pograbi in razkropi, ker je najemnik in za ovce ni v skrbeh. Jaz sem dobri pastir in poznam svoje in moje poznajo mene, kakor mene pozna oče in jaz poznam očeta. In svoje življenje dam za ovce. Še druge ovce imam, ki niso iz tega hleva. Tudi tiste moram pripeljati. Poslušale bodo moj glas in bo ena čreda, en pastir. Zato me oče ljubi, ker dam svoje življenje, da ga zopet prejmem. Nihče mi ga ne more vzeti, ampak ga jaz dam sam od sebe. Oblast imam, da ga dam, in oblast imam, da ga zopet vzamem. To naročilo sem prejel od svojega očeta.
To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Zdaj je pa seveda tisti trenutek šmarnic, ko se cel prezbiterij z velikim zanimanjem ozre v tisti kot, kjer običajno stoji šmarnični oder in kjer so že pripravljeni šmarnični igravci za to, da nas razvedrijo, ker se pri šmarnicah tudi nasmejimo, hkrati pa se seveda med vrsticami besedila skrije tudi marsikateri življenjski nauk. Tako danes sicer nimamo tu odra, imamo pa igravce. Zato z velikim zanimanjem prisluhnimo prvemu delu letošnje šmarnične zgodbe. Hej, Luka, a veš, kaj me zanima? Ne spomnim se, ali si mi povedal o tem, kam je Marija hodila v vrtec. O, Ježek, ne. O tem ti pa res nisem pripovedoval. Takoj ti povem. Ampak, a se ti ne zdi, da bi se moral najprej predstaviti? A ja? Zakaj pa? A se mene vsi poznajo. Ti se predstavi. Joj, dragi Ježek in Luka, pa se se ne boste zdaj prepirala. A veste, da so se pričele že šmarnice, gleda na skup otroki njihovih staršev, dajte se reči malo frizurce zrihtati in tebi, Ježek, tebi tele bodice pa res štrlijo v vse konce. Se boš tako govoril o meni in mojih bodicah, ki jih bo dal občutiti od blizu. Oprostite, dragi otroci, dragi starši, pričele so se torej šmarnice, precej drugačne, ampak še vedno take naše. Torej nekateri že poznate Luka in Ježka Zvedava, sploh tisti, ki ste bili pred nekaj leti na oratoriju, že takrat sta nam povedala kar nekaj zanimivih skrivnosti in tako bo tudi letos. Luka, kaj se lahko kar ti predstaviš letošnjim šmarničarjem? Prav. Torej, dragi otroci, dragi starši, dragi prijatelji, jaz sem Luka. Tisti, ki ste bili na oratoriju, me poznate. Drugi pa velikokrat poslušate moje zapiske. Si se spomnite? Iz svetega evangelija po Luku. Ja? Tale Luka sem jaz. No, Ježek, zdaj pa ti. Pa saj sem povedal, da mene vsi poznajo. Jaz sem Ježek Zvedav. A lahko dvignete roke vsi, ki me poznate. No, vidiš? Vsi me poznajo. No, skoraj vsi. A mi torej poves, kam je Marija hodila v vrtec? Ježek, predlagam, da malo počasneje. Morda povejo vsem, ki so tu zbrani še najprej, kdo je Marija? Pa, saj tudi Marijo vsi poznajo. No, lahko pa jaz hitro ponovim. Marija je Jezusova mama. Jezusa je rodila v Betlehemu. Njen mož je Jozef. Pa Marija je bila z Jezusom na poroki, ko je naredil prvi čudes. Dragi šmarničari, vse se še spomnite, da Ježek pod svojimi bodicami in včasih bodičastimi besedami skriva zelo dobro in zelo nežno srce. Ampak od njegovega jezička pa mu ne gredo najboljše tiste črke, veste, ki imajo strešice gor na vrhu, ne? Zato, če niste razumeli, kar je ravno kar povedal Ježek, povedal je, da je bila Marija na poroki, kjer je Jezus naredil prvi čudež. Čudež. Saj to sem za jaz povedal. Naredil je čudež. Potem pa je naredil se veliko čudežov. Njegova mamica Marija je bila z njim, ko je nosil križ. To je bilo zelo žalostno. In za apostol je bila, ko je Jezus sel v nebesa. In zdaj je se vedno z nami. Sicer je v nebesih, ampak je tudi z nami, ker nam jo je Jezus dal za naso mamo. Ježek, kaj ti ne mara hodiš k verovku? Res si odlično povzel vse tisto, kar je v Mariji zapisano v svetem pismu. Lahko pa bi sicer povedali še marsikaj lepega o Mariji. A saj se bomo. Vsak večer bomo kaj lepega povedali o Mariji. Ampak mene zdaj zanima, kam je hodila Marija v vrtec. In naj povem, da sem to vprašal že petkrat in počasi me mineva potrpljenje. Povej mi že, ali grem pa koga drugega vprašati? Koga drugega boš pa vprašal? Ja ne vem, se bom recimo k verouku in tam vprašal. Ali bom se pa na internet pogledat.
Kaj ješki znate uporabljati internet? Zdaj me pa zakonizuješ. Jaz nisem katerikoli jezik. Drugi jezki tega ne znajo uporabljati. Jaz pa ga znam. No, a mi bo skončno povedal, kam je Marija hodila v vrtec? Oprosti mi, Ježek, nič slabega nisem mislil. Z veseljem bi ti povedal, če bi le vedel. Dragi šmaničari, Luka nam je že povedal, da je on tisti Luka, ki je napisal enega od štirih evangelijev. Evangeliji so del svetega pisma, ki opisujejo najpomembnejše Jezusove besede, njegovo življenje in njegove čudeže. Mimo grede pa izvemo še o drugih osebah, ki so bile okrog Jezusa. Tudi nekaj malega izvemo o njegovi mami Mariji. Ampak teh podrobnosti je v evangelijih v resnici zelo, zelo malo. Zato Luka marsičesa Ježku ne bo mogel odgovoriti. Torej sploh ne veš in se samo hvališ, da si vse o Mariji napisal v evangeliji. V evangeliji sem napisal le tisto, kar je najbolj pomembno. O tem, da je Jezus Božji sin, ki nas je odrešil. In o tem, da je ostal od mrtvih in o njegovih dragocenih besedah, ki so nam kaže pot. A hoče se reci, da vrtec ni pomemben? Seveda je pomemben. Ampak zato, da smo ljudje dobri kristjani, nam ni treba vedeti, kako je bilo z Marijinim izobraževanjem. Samo to ti želim povedati. Zato tega nisem zapisal v evangeliji. In še marsičesa drugega ne. Samo najvažnejše reči. Ti bom pa z veseljem povedal vse, kar te zanima. Če bom le vedel. Luka, ti samo govoriš, pa nic ne poves. Se vedno mi nisi povedal, kam je Marija hodila v vrtec. Ježek, pa se veš, da je Marija živela pred veliko, veliko leti. O, ja, seveda vem. Pred 2000 leti, kar je zelo veliko. Sploh si ne predstavljam, kako veliko to je. Ampak mislim, da je to več, kot je mojih bodic. In morda tudi veš, da je bilo takrat marsikaj zelo drugače kot danes. Vrtcev recimo ni bilo. A ja? Kaj mi nisi mogel tega prej povedati? Kam so pa potem starši dali otroke, ko so šli v službo? Zvedal, oprosti, Luka, oprostita. Zdi se mi, da se nam bo prav kmalu pridružila Rahela. A veste, da je Rahela učiteljica? Pa ne učiteljica iz osnovne šole Jurija Dalmatina ali kakve druge sodobne šole, ampak iz tiste šole, ko je bila Marija še čisto mlada. Ja, zdaj komaj čakam, da vidim učiteljico. Ja, kaj te pa tako zanima? Vse me zanima. Koliko je stara, ali nosi očala, zanima me, ali zna matematiko. Meni je matematika zelo pri srcu in pri bodicah. In zanima me, ali jo imajo učenci radi in ali jo poslušajo. Zvedal, ti si pa res zvedal. Sicer pa priznam, tudi jaz sem malce radoveden. Dragi zvedal, dragi Luka, jaz mislim, da smo vsi tu zbrani nad vse radovedni. Ampak zdaj je čas, da Bogu izrečemo svoje prošnje. Nekateri šmarničari, ki so jih pripravili za danes, so žene zelo nestrpni, da jih v imenu vseh nas povejo dobremu Bogu. Jutri pa bomo prav gotovo izvedeli, kako je s to šolo, v katero je hodila Marija. In kdo in kakšna je učiteljica Rahela. Tudi mene že zelo zanima. Takole, naša pozornost pa se sedaj od naše vznemirjene radovednosti seli nazaj na oltar, na katerega polagamo naše prošnje v imenu vseh nas, tako kot vselej pri naših šmarnicah bodo to naredili naši najmlajši. Dobri Bog, blagoslavljaj delo vseh, ki obdelujejo zemljo in jim nakloni ugodno vreme in dobro letino. Prosimo te, usliši nas. Bog, prosimo te za vse učence, dijake in študente, da bi uspešno sklenili letošnje učne obveznosti in si zaslužili lepe počitnice. Prosimo te, usliši nas. Dobri Bog, prosimo te za našega papeža Frančiška. Daj mu zdravje in moči, da bo uspešno nadaljeval svoje delo. Prosimo te, usliši nas. Dobri Bog, prosimo te za naše starše in za naše družine, da bi se med seboj razumeli, si odpuščali in se imeli radi.
prosimo te, usliši nas. Dobri Bog, prosim te za naše sorodnike in znance, ki so že umrli. Sprejmi jih k sebi v nebesa. Prosimo te, usliši nas. In še vse tiste prošnje, dobri Bog, ki so ta večer skrite v naših srcih, tudi tiste, ko te prosimo za zdravje, za vse preizkušene, za vse naše zdravstvene delavce, usliši, tako kot ti znaš, tako kot veš, da je za nas najbolje, se si naš oče in živiš in nas ljubiš vekomaj. Amen. Molimo, dragi bratje in sestre, naj dobri Bog sprejme to našo daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz mojih rok, v hvalo in čast svojemu imenu, v blagor tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Sveti Oče, sprejmi te darove, ki ti jih veseli prinašamo. Pomagaj nam, da bomo vztrajno posnemali sveto devico, in tako zvesto poslušali navdihe Svetega Duha, ter v vsem iskali le hvalo Tvoje slave. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Tako zdaj na vrsti evharistična molitev, taka prilagojena za naše najmlajše, kot sem vam povedal že na začetku svete maše, v kateri je veliko sodelovanja, veliko več naših glasnih vzklikov, kot smo sicer navajeni v teh trenutkih pri sveti maši, zato da boste to lažje spremljali, bodo besedila sproti na zaslonu. Gospod z vami. In s Tvojim duhom. Kvišku srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Bog, zahvaljujemo se Ti, ker si nas ustvaril, da bi živeli Tebi v slavo in se med seboj ljubili. Slava Ti, naš dobri Oče. Osrečil si nas, da drug drugega vidimo in se pogovarjamo. Dal si nam čuteče srce, da se lahko skupaj veselimo in si pomagamo v trpljenju. Slava Ti, naš dobri Oče. O Bog, zahvaljujemo se Ti, ker si Ti Bog vseh živih in si tudi nam podaril življenje, ter hočeš, da bi bili večno srečni. Slava Ti, naš dobri Oče. Kot prvega med nami si od mrtvih obudil Jezusa Kristusa in mu dal novo življenje. Tudi nam si obljubil življenje brez konca, brez nadlog in brez žalosti. Dobri Oče, tega se veselimo, za vse to se Ti zahvaljujemo. Slavimo Te skupaj z vsemi, ki verujejo v Tebe, skupaj z angeli in svetniki in kličemo. Svet, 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 svet si Ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja Tvoje slave, hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah.
Gospod Bog, zares si svet in dober do nas vseh. Vsem ljudem deliš svoje dobrote. Zahvaljujemo se ti predvsem za Jezusa Kristusa, tvojega Sina. Prišel je na svet, ker so ljudje zapustili tebe in niso bili med seboj več enih misli in enega srca. Odprl nam je oči in srce, da bi drug o drugem gledali brate in sestre v tebi pa našega skupnega očeta. Se danes je Jezus zbral okoli iste mize in želi, da bi tudi mi storili to, kar je On storil pri zadnji večerji. Predobri Oče, posveti zato te darove, kruha in vina, da se spremenijo v telo in kri tvojega Sina, Jezusa Kristusa. Tisti večer, preden je za nas dal svoje življenje in je zadnji krat sedel pri mizi s svojimi učenci, je vzel v roke kruh, se ti zahvalil, ga razlomil, jim ga dal in rekel: Vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Jezus, za nas si umrl. Prav tako je vzel kelih, v katerem je bilo vino, se ti zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: Vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. Jezus, za nas si umrl. Na to jim je Jezus rekel: To delajte v moj spomin, to je skrivnost vere. Reši nas od rešenik sveta, ki si nas svojim križem in vstajenjem odrešil. Sveti Oče, zato smo sedaj zbrani tu pred teboj, da se veseli spominjamo vsega, kar je storil Jezus, da bi nas odrešil. S to sveto daritvijo, ki jo je sam izročil svoji cerkvi, se spominjamo njegove smrti in vstajenja. Nebeški Oče, prosimo te, sprejmi tudi vse nas, skupaj s svojim ljubljenim Sinom. Prostovoljno je šel za nas v smrt, ti pa si ga obudil od mrtvih, zato ti kličemo. Dobri Bog, hvalimo te in se ti zahvaljujemo. Jezus sedaj živi pri tebi in vendar je vedno tudi med nami. Dobri Bog, hvalimo te in se ti zahvaljujemo. Ob koncu sveta pa bo prišel v slavi in v njegovem kraljestvu ne bo nihče več trpel, nihče več jokal in nihče ne bo več žalosten. Dobri Bog, hvalimo te in se ti zahvaljujemo. Sveti Oče, vabiš nas, naj s te mize v veselju Svetega Duha prejmemo Kristusovo telo. Naj nam ta sveti kruh podeli moč, da bomo vedno bolj velikodušni tvoji otroci. Dobri Bog, hvalimo te in se ti zahvaljujemo. Gospod Bog, pomagaj našemu papežu Frančišku in našim škofom, pomagaj tudi vsem kristjanom, da bomo delali za mir in bomo vsem ljudem prinašali veselje. Dobri Bog, hvalimo te in se ti zahvaljujemo. Vsem nam daj, da bomo nekoč živeli s Kristusom v nebesih in bomo z njim in našo nebeško mamo Marijo, njenim možem, svetim Jožefom, svetim Florianom, svetim Rupertom in vsemi svetimi zmeraj pri tebi. Dobri Bog, hvalimo te in se ti zahvaljujemo. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvo Svetega Duha vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. In zdaj nastopi eden od tistih trenutkov, ki jih imamo pri šmarnicah najrajši, ko komaj čakamo, da se tu okrog oltarja vsi primemo za roke in iz enega srca in ene duše, kot res bratje in sestre, nagovorimo našega nebeškega očeta.
Nocoj se bomo mogli malo bolj potruditi, mogoče zapreti oči in si predstavljati čudovito sliko naših šmarnic tu v prezbiterju, pomisliti na to, s koliko brati in sestrami smo ta trenutek združeni po našem kraju, po našem mestu in okolici in pravzaprav tudi po vsem svetu, vsi smo bratje in sestre in vsi imamo enega nebeškega očeta. Počastimo ga skupno molitvijo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha, ko polni trdnega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, Tvoja in naša nebeška Mati Marija nas spremlja na poti življenja, prosimo Te, ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Ježek zvedav je bil v današnji zgodbi res zelo zvedav. Zanimale so ga še tiste najmanjše podrobnosti o Mariji, ki jih evangelist Luka ni zapisal. Na vsak način je želel vedeti še več in več. Tudi jaz sem velikokrat prav tako radovedna, kot je bil danes Ježek zvedav. Veste, velikokrat pravimo, da so dan danes časi drugačni, kot so bili včasih. Razmišljam namreč o tem, kako pa je čas vplival na spreminjanje ljubezni. No, saj sama ljubezen se nima kaj veliko spreminjati, a spreminjalo se je njeno izkazovanje in doživljanje. No, saj veste, kaj mislim. Družba je danes namreč popolnoma drugačna, kot je bila v času, ko je odraščala Marija. Vsi se verjetno strinjamo, da je ljubezen brezpogojna in nekaj najlepšega v življenju. A zanjo se mora potruditi prav vsak. Jaz? Ti? Pravzaprav vsi mi. In čeprav človek izkazuje ljubezen na svoj način, je ta način najlepši in najbolj pristen. Ozrite se na svoje družinske člane in jim podelite mir in ljubezen. To storite na svoj, prav poseben način, kot samo vi znate. Pa naj je to z objemom, stiskom roke ali pa z ljubečim pogledom. Mir z vami. In s tvojim duhom. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je Jezus Kristus v podobi kruha, ki nas varuje za večno življenje. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. V tem času, ko ne morete pristopiti k svetemu obhajilu, zares zaužiti kruha življenja, prejemamo duhovno obhajilo, zato vas vabim, da sedaj sami zmolite molitev, ki jo boste ugledali na zaslonu.
In Jezusu, ki je zdaj prišel v naše srca, zapojmo. Svet, kjer je tema si zarja, luč, ki odpira oči. Luči lepota srci denno slavja, samo se ne izgubi. Tu se ne preklarim, da se ti poklonim, da ti rečem Bogi moj Gospod, za me si jedini, je izvira vreden, Jezus moj prijatelj čudovi. Kraj za vse čase češteni povzdignje, slavi nebeški živi. Prišel si na zemljo z ljubezni, to mi postavlja upor. Tu sem da te hvalim, da se ti poklonim, da ti rečem Bogi moj Gospod. Za me si jedini, neizmirno vreden, Jezus svoj prijatelj čudovi. Tu sem da te hvalim, da se ti poklonim, da ti rečem Bogi moj Gospod. Za me si jedini, neizmirno vreden, Jezus svoj prijatelj čudovi. Najprej se bomo zahvalili za milost duhovnega svetega obhajila. Hvala, Jezus, za to duhovno obhajilo, hvala za tvoj objem, hvala za to duhovno združitev s teboj. Ne dovoli, da bi se ločil od tebe, ampak mi pomagaj, da ostanem v tebi. Amen. K tem zahvalam pa naši najmlajši, dodajajo še tiste, ki so se danes porodile v njihovih srcih. Dobri Bog, hvala ti, da živimo v miru, da imamo domove ter veliko tehničnih pripomočkov in različnih dobrin. Hvala ti, Gospod. Dobri Bog, zahvaljujemo se ti za naše dobre starše, ki so nam dali življenje, nas vzgajajo in vodijo k tebi. Hvala ti, Gospod. Dobri Bog, hvala ti za čudovito naravo, ki nas obdaja za pomlad, cvetice in zelenje okrog nas. Hvala ti, Gospod. Dobri Bog, hvala ti, da nam odpuščaš naše grehe in hvala za moč, da tudi mi lahko odpustimo drug drugemu. Hvala ti, Gospod. Jezus, hvala ti, da se lahko s teboj pogovarjamo v molitvi in nas poslušaš. Hvala ti, Gospod. Molimo. Vsemogočni Bog, svoje služabnike si nasitil z istim kruhom zveličanja. Prenovi nas z darom Svetega Duha, da bomo pod varstvom Svete Device Marije delali za mir in edinost med brati in sestrami, za katere se je daroval v odrešenje Jezus Kristus, tvoj Sin, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. Hvala vsem, ki smo že danes na prvi dan naših šmarnic bili skupaj v slavo Gospodu in v zahvalo naši nebeški materi Mariji. Upam, da je tudi pri vas doma bilo lepo, tukaj v cerkvi je nadvse imenitno in res čutim, da smo skupaj povezani. V tistem filmčku smo povedali
ampak to še ni vse. In potem je sledila napoved, da k šmarnicam pa še zraven tudi nagradna igra. In nagradna igra za prvi večer je zelo preprosta, pravzaprav bo vsak večer zelo preprosta. In sicer, vsi, ki želite iti jutri v boben za žrebanje, kjer bomo izžrebali vsaj ene 10 zelo okusnih nagrad, ne bom zdaj govoril, kake nagrade bojo, vsi pa vemo, da so sladoledi že odprti. Torej, vsi, ki bi želeli jutri zvečer biti v bobnu za žrebanje, samo zdaj tu spodaj pod ta posnetek napište, zdaj takoj, medtem, ko bomo peli sklepno pesem, ali pa ene 3 minute še po maši bo veljalo, napišete samo svoje ime in priimek, zato da damo jutri v boben in potem žrebamo. Ampak paste, tudi tisti, ki jutri ne boste izžrebani, ker ste mogoče zdaj pomislili, jaz nimam nikoli sreče, pa nikoli nič ne zadenem, vsi tisti, ki ne boste izžrebani, bomo pa vsak večer vse tiste preostale dali v en večji boben in potem na koncu meseca bomo izmed vseh tistih, ki boste vsej 12-krat pri šmarnicah v maju izžrebali pa eno glavno nagrado, o tej pa res ne smem nič povedati, pa niti nobenega namiga ne smem dati. Ok, vsi smo itek že nestrpni, ne vemo, kak zgleda učiteljica Rahela, pa bomo šele jutri zvečer zvedli, pa Ježek je nestrpen, pa vsi smo, ja, veselimo se že in komaj čakamo jutrišnji večer. Za nocoj pa vam želim samo še lep večer in mirno noč in blagoslovljen jutrišnji nov delovni dan. Blagoslov še prejmemo, potem pa sklepna pesem. Naj bo Gospod z vami. Blagoslovi nas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda, Bogu hvala. Svetlejša si lučte mi, ki razsvetila moje je srci. Naj bom ponižen služabnik ti, naj svetim tudi jaz. Zdaj sem tu moj Bog, pripravljen na Bog, ki mi kaže o tvoja dna. Čutim tvojo moč. Zdaj sem tu moj Bog, pripravljen na Bog, ki mi kaže o tvoja dna. Meni je pogum, vim da zmorem se to, zdaj o meni si ti vsak dan. Zdaj sem tu moj Bog, pripravljen na Bog, ki mi kaže o tvoja dna. Zvorem se to, saj o meni si ti vsak dan. Lahko noč vsem.